Jezus in Marija, gledalke in gledalci. Zopet smo v eni oddaji Pot poti. Tokrat izpolnjujem eno daljšo željo, da obiščemo župnijo svetega Lovrenca pa župnijo svete Marije v Puščavi. To je pod obronki Pohorja na Štajerskem. In lepo dobrodošljico želim tukajšnjemu župnu Kredamenu. Bog vas živi v naši domači oddaji in vesel sem, da smo skupaj. Tako, pozdravljeni. Morda bi vas na pričetku vprašal, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili, oziroma kako vas je Bog poklical v duhovni poklic?
Tako, torej sem Damjan Mlinarič, prihajam iz Ptuja. Ja, moja pot je mogoče bila malo drugačna, namreč sedaj sem kristjan šele 11 leta, ne, pač moji starši niso bili verni oziroma pač zaradi služba, ne, so se pač odločili drugače, tako da z te strani smo bila vzgojena v verja, ne, tako da smo potem, vse jasno, ko sem bil star 21 let, sem imel tako izkušnjo, ki je spremenila moje življenje, sem bil enim večer v eni cerkvi, sem se znašel, bi rekel, po naključju, oziroma danes vem, da je bila to Božja previdnost, ne, in tam na koncu maše so tudi molili za me in tam, bi rekel, sem začutil, da Bog je, ne, da je živ. Potem se je začelo moje življenje, bi rekel, drastično spreminjati, ne, začel sem moliti, začel sem hoditi v cerkvo, začel sem odpuščati, začel sem, bi rekel, delati stvari, ki jih prej ne bi, ne, bi rekel, čisto po normalni poti, ampak pač, če te Bog, a ne, nagovori vstopi tvoje srce, potem se življenje spremeni, bi rekel, pri meni je res bila ena taka radikalna sprememba, tako da sem potem začel tudi hoditi katehumenatne vanje, odraslih krščansko življenje, bi rekel, začel sem tudi moliti za tiste, recimo, če se po domače izrazim, ki me preganjajo, recimo, ne, ne, ko pravi Jezus, ljubi svoje sovražnike, ne, dejansko sem to videl, da se to da, ne, da to ni samo neka teorija, ki je pač evangelij govori, ne, Jezus, ampak dejansko je to možno, ne. Tako da sem res, bi rekel, ob sebi dobil tudi brate in sestre, kristijane, katoličane, ki so dejansko, ne vem, živeli svojo vero, bi rekel, da so mi res z dejanji kazali, da me imajo rade, ne. Tako da je bilo potem meni to veliko lažje, ta pot. In tako da sem potem bil, torej leta 2003 še krščen. Potem sem tudi prijel obhajilo, rekel, to je bil na veliko noč, ne. Potem junija sem bil že pri Birmi, septembra pa že bogoslovil, ne. Tako da pri meni je to šlo, bi rekel, po hitrem postopku, ne. Pač jaz bi rekel, mogoče to, ne, ko ste rekli, kako ta poklicenost, oziroma kako me je poklical, bi rekel prvo, ja, da sem spoznal Jezusa, ne, da je Jezus živ, da deluje danes, da danes uzdravlja, da dela čudeže. Potem pa seveda sem se začel spraševati, kaj pa želi mene, kakšen načrt ima za moje življenje. Ne? Nekako sem spoznal, da Bog ima vsake, za vsakega načrta. Ne? In jaz sem vedel, če bom rekel, ugotovil, kakšen načrt ima on za me, bom jaz ne bil srečen, blagoslovljen, pa hkrati bom lahko največ za druga ljudi storil. Ne? Tako sem v tem iskanju, rekel, če se po domače izrazim, preiskal ves svet. Ne? Tako, ampak se mi zdi, za mene bilo zelo pomembno tudi recimo Medžugorje, ne, tam sem šel, ne. In tam sem tudi spoznal, da ima Marija ima rada, ne, da me ljubi. In tam sem nekako tudi začel začutiti recimo molite rožnega venca, ne. Tako je, ne, rekel, spremembe so se zgodile. No, tudi tam se mi zdi, ali pa morda že prej, pa sem nekako začel čutiti, da me Bog kliče, ne. Pač, in to so dobili tudi potrditev preko, ne vem, nekih duhovnikov ali prijateljev, tako, ne, bi rekel, način, ki mi do takrat ni bil, nisem vedel, da je to možno, ne, da lahko Bog dejansko tukaj na nek način ti pove po ljudeh, recimo, da te kliče, čeprav sem tudi to sam spoznal, pač, ker sem videl, da ta neka želja v meni, ne, čeprav seveda je bilo, ker je bilo vse tako hitro, ne, je bilo seveda za mene to kar težko, ne. Tudi vemo, kako okolje je, da ni ravno glih naklonjeno, tako da bi rekel, poleti sem še potem enkrat šel v Medžugorje na festival mladih in tam sem še samo dobil potrditev, ne, da Gospod res želi, da grem na to pot. Tako da sem lahko rekel, ob meni je ostala ena molitvena skupina, kateri sem se pridružil. Ne. Tako bi rekel, jaz sem bil od začetka o petkih bolj v cerkvi, ne, potem, ko sem postal, bi rekel, polnosti, če se lahko tako izrazim, kristjan, sem tudi začel v nedeljah, ne, hoditi. In začel sem hoditi tudi potem dejansko vedno bolj vsak dan, ne, ker sem vedno bolj čutil to v sebi, željo, Gospod ti mi pokaže, ali je to res to, kar ti želiš, ali ni to mogoče moja, ne vem, fantazija, ne, ker sem seveda, sem imel tako vsak, ne, normalen, bi rekel, fant moški, ne, tudi željo imeti recimo družino, tako, ne, in to je seveda bilo malo prišlo v konflikta, ne.
Ampak potem pa nekako je ta želja vedno bolj dozorela, tako da konec avgusta nekje sem se potem rekel, odločil, ne? Nekako v tisti odločitvi sveda bil prvi neki strah prisoten, potem pa vedno več nekega miru, veselja. Tako da potem sem naredil ta korak in seveda s tem povzročil, rekel, marsikomu sive lase. Ne? Prvo verjetno sebe, ne? Ker sem imel potem težave, še posebej najprej z mojo družino, ne? Ker ko sem postal že kristjan, so bile težave, ne? Mislim, malo se moje, ne? Po domače rečeno, ne? Da smo uprali možgane, ne? So mi. Potem pa seveda, ko sem prerekel, da idem za duhovnika, pa bil konec sveta za njih, ne? Pač v tem, kar so oni razumevali, ne? Tako da je bilo kar težko, ne? Se spomnim tistega dneva, ko sem poklical, jaz sem danes tako naredil, da sem poklical domov, ker nisem bil zmožen na štiri oči povedati mame pa ato, da grem v bogoslovje za duhovnika. Tada sem potem poklical, ne, sem rekel, ata, le, jaz grem za duhovnika, ne, v bogoslovje. In ko sem to povedal, je rekel, da me noče več videti, ne, da se mi odpove. Mama seveda se jokala, ne, bila stiska, potem sem prišel domov, potem pa se je začel, bi rekel, en živi pekel, ne. Trpljenje, preklinjanje, ampak po drugi strani pa sem imel veliko podporo, bi rekel, molitvene skupine, ki je molila za me. Bi rekel, res podporo, tako da mi niso mogli te besede njihove priti do živega. Ne? Tako da potem, jaz sem molil vedno za starše, ne? Da bi Gospod se dotaknil. Ne? Tako da počasi so se začele spremembe, ne? Tudi pa leto dni, ki je rekel, ata, pač seveda v tisti jezi, ne? Če bo kakaj duhovnik prišel k nam domov, da ga bo ubil, ne? Ampak dobro, jaz to razumem, ta je bila taka jeza v njema, ne? Ta čez leto dni je recimo prišel duhovnik, pa še ne uživa, ne? Tako, ne? Ni bilo tako, ne? Ampak dobro, ta obsobljena ena pot je bila, ne? Veliko je bilo potrebno molitve, veliko podpore, ne? Tudi bogoslovje je bilo kar nekaj, pa tako. Kristijano pač, ki se, tako da imam izkušnjo občesto, da rabim skupnost, jaz ne bi zmogel, recimo, če ne bi imel bi rekel takih bratov pa sester, ne, mislim, dejansko v realnosti, ne, v Kristusu, ne, ne bi šlo skozi, ker nisem imel dovoljno podpore, recimo, znotraj družine ali pa, ne vem, tudi sorodstva. Ko so slišali, da sem šel, so malo tako večina čudno gledali, ne, morda pa v kateri tudi bil, ne vem, morda celo vesel, ampak... Ni pokazal, ne? Ja, verjetno je bilo, se pravim, težko, ne, za njih, ker... To je res ena taka radikalna sprememba, če gledate, ne, v letu dni totalno zasuka, ne, bi rekel, prej sem bil študent računalništva, ne, tretji letnik sem že bil, ne, bi rekel, tudi starši so že imeli eno idejo, za mene bi rekel, karijero, kaj bi jaz bil, ne, in seveda, zdaj, ko je prišla ta božji, ne, plan na dan, pa bilo to za njih, pač, ne, konflikta, ne, in jaz sem se pač odločil za tisti začrt, ko sem rekel na začetku, Ker vem pač, da Bog najboljše nas pozna, ne? Seveda, vse me tudi starši pozna, ampak Bog pa pač obvlada, ne? Ko bo domače, tako da zdaj vidim, recimo, da zdaj gledam, da to, ne? Da sem res, bi rekel, vesel, ne? Tudi kot duhovnik, ne? Da sem izpolnjen, čeprav so bile težave, tudi ko sem že na poti v bogoslovju, ne? Ko sem že rekel, potem med bogoslovjem so bili dvomi, jaz sem vedno, ko sem prišel domov, Bojem, je bilo vedno nasprotovanje, ne? Ampak počasi se Bog dotaknil staršo, recimo so šli v Medjugorje, oče bil recimo v Asizijo, v Padovi, sem bil v Vatikanu, recimo bil ponosen, da je bil na grobu Janeza Pavla drugega. In tako vedno, pač še sem skušal, da nimajo samo po te podobe, ki jih imajo v mediju, v cerkve, ampak da vidijo dejansko življenje, ne? Tako smo šli večkrat kakemu duhovniku, recimo, celo na dopust, na morje, recimo, zdaj pred kratkim smo ravno bili, In so bili, se mi zdi, kako sem tako začutil, tako veseli, no, da so bili tam, ne, zanimivo, ne, bi rekel, ne, pa to, kar me najbolj presenetilo, pa da so, recimo, ko smo bili na morju, da so šli k maši, ker jaz nisem, bi rekel, nisem jih neke silil, ne, pač čisto me presenetilo, nekaj, bi rekel, ne hodil zdaj ravno k maši, ampak tako zgleda, da se jih Bog dotika, ne, Tudi zdaj, recimo, Lorencu sem sedaj nekaj, ne, nedolgo in kar pridejo, ne, pomagajo, ko tako, mislim, so zelo naklonjeni, recimo, če gledamo, bi rekel, to 11-letno pota, ne, to so take spremembe, da
ko pravimo, ne, da se ljudje ne moremo spremeniti, jaz sem izkušnjen čisto drugačno. Da se jaz sem se, vse kako se mi zdi, ne, spremenil, pa tudi moji starši. Ne, pa reko dejansko, vse posod, kjer sem bil z ljudmi, ne, da če damo Jezusa ljudima, ne, da se spremenijo. Ne. Čeprav ni vedno, ne, bi rekel, lahka pota, ne, včasih pač treba malo se borita. Ne, pa. Sečem tako. Tak da, ja. Hvala Bogu za to pričevanje. Še vedno spremljate krščansko dajo Pot poti, Bog vas živi, gospod Župnikalovec. In verjemite, da smo veseli, da se zopet z nami. Prijavšem tudi pozdravlje naših cenih gledalcev z prejšnjo oddaje. Kako pozdravljeni. Lep pozdrav. Če dovolite, bi pogovor začeli z mislijo duhovnika pesnika Jožeta Tušaka. Oče naš nebeški, hvala za minuli zemljski dan. Skupaj sva sodelovala, čas teboj je večnost. Vikend ostal. Nam poveste, kako je bilo ob 60-letnici v župniji Svete Marije Koščavi? Ja, še enkrat lepo pozdrav sem. Torej, nedeljo 6. julija sem praznil duhovništva v svoji rojstni župniji Sveta Devica Marije Koščavi. Koščava ne to ni nekje v Afriki, kot bi utegnil bilo pomisliti, ampak v srčju Pohorja. Tu stoji v objemu potoka Radojne in pa mogočnih pohorskih gozdov veličastna romarska cerkev, posvečena Devici Mariji. Veličastna, kar prevelika, bi lahko rekli, za tisto peščico faranov, čeprav teritorijalno župnija niti ni tako mala, no pa o tem mogoče malo pozneje. Torej, v tej cerkvi sem obhajal novo mašo pred 40 leti. Točno je 14. julija 1974. Ob tej obletnici so mi rojaki v moji rojstni župniji pripravili lepo slovesnost. Pri tem so se še posebej zavzeli brat, moj brat in pa sestra s svojima družinama, kakor tudi sosedje in pa vsi župljani iz Poščave in tudi Lovrenca. Slovesne zahvalne maše so se udeležili tudi župljani iz Nove Cerkve, kjer nekako vršim svoje dušno pastirstvo. Čeprav sem tudi tam, torej v Novi Cerkvi, obhajal ta jubilej in sicer so ga združili, oziroma smo ga združili in povezali z našim župnijskim praznikom, takozvano Agapitovo nedeljo, ki obhajamo vsako leto nedeljo po Velikem Šmarnu. Tako smo tam nekako še posebej poleg tega tudi proslavili to obletnico. Torej, ta slovesnost Poščave res je bila zelo lepa, prisrčna, in se tudi zahvaljujem vsem, ki so jo pripravili. Kot sem že omenil, so sodelovali tako župljani iz Poščave, kako tudi iz Lovrenca na Pohorju. Namreč Poščava sedaj upravlja župnik iz Lovrenca na Pohorju. Tako je bilo tudi že večkrat v preteklosti. Nekaj časa je bil torej župnik tam blagopokojni gospod Oblak, župnik v Lovrencu, pri katerem je bil gospod Tovšak kaplan. In je potem on kot kaplan hodil v Poščavo. Pozneje pa se je torej predstavil v Poščavo in je tam postal tudi župnik. Prej ste menili župnijo Svetega Lovrenca. Kdo je pravzaprav Sveti Lovrenc? Ja, torej sosedna župnija v Lovrencu je posvečena svetemu Lovrencu. To je bil diakon in pa mučenec. Znan je potem, da so ga mučili s tem, da so ga pekli na ražnjo in naj bi tudi med tistim mučenjem potem tudi nekako hudomušno izjavo, da
naj ga se še daj obrnejo, da je na ene strani že pečen. To je bil zelo priljubljen in počaščen svetnik, tudi pri nas, v naših krajih, saj kar nekaj cerkva posvečenih tudi temu svetniku, tako tudi ta župnija v Lovrencu. No, dejansko pa je ta sploh Lovrenčko-Puščavska dolina ali kotlina nekako povezana z benediktinci, ki so imeli v Lovrencu svoj samostan in so tudi oni bili potem graditelji te cerkve veličastne v Puščavi. Prvotno je bila seveda manjša cerkev, ki pa očitno je bila premajhna za romare, ki so se stekali tja in so jo potem povečali, to je bilo v 17. stoletju, mislim, 1627 je bila tista prvotna cerkev, 1672 pa potem ta prvotna cerkev, mislim, da je bila posvečena svetemu Štefanu, potem pa so jo torej to pa posvetili torej Devici Mariji. Kakšni so pa spomini na otroška leta v župniji sveta Marija Puščave, gospod župnik Amis? Ja, to reč, da imam zelo lepe spomine na otroštvo, ki sem ga preživljal na kmetiji skupaj z bratom in pa sestor, torej brate starejši, sestra tako mlajša. In smo imeli kar lepo otroštvo. Ako bi rekel, da je nekako moje otroštvo tudi povezano prav s to cerkvijo v Puščavi oziroma z romarskimi shodi. Namreč ta cerkva je romarska, tja so prihajali romari iz Dravske doline pa še od drugod, še posebej v teh večjih praznikih oziroma romarskih shodih, ki so ne, prvi tak shod na torej večji na God svete Ane in pa potem nedelja po ali pred Ano, tako zvana Anska nedelja. Namreč zraven te veličastne cerkve je tudi na hribčku taka večja kapela in cerkvica, ki je posvečena sveti Ani oziroma Marinim staršem Joachimu in Ani. Zato je tudi takrat romarski shod in je ena maša tudi potem pri tej kapelici na tem gričku. Potem drugi tak večji shod pa je seveda Marino nebozetje in pa potem nedelja po Marino nebozetju, tako zvana Semovska nedelja. Takrat so res veliki množica hodili romari, tudi iz Pohorja, veliko jih je prišlo peš takrat. In moje otroštvo je nekako povezano s temi romarskimi shodi, tam sem se srečeval številnimi tudi duhovniki, ki so prihajali ob teh romarskih shodih, jaz kot ministrant, ne, sem se z njimi srečeval, dosti bilo med temi res takih navdušenih, z dušnim telesom so tam oznanjali Božjo slavo, oziroma nagovarjali te romarje, jim posredovali te milosti, ki jih je Bog delil po Marini preprošnji na tem kraju. In verjetno se tudi tam nekako prebudil tudi ta duhovniški poklic, da sem se potem odločil, da bi tudi sam nekako se dal Bogu na voljo, da bi mu služil kot duhovnik. Kako pa vi vidite župnika, pesnika, ljudskega duhovnika Jožeta Tošaka sedaj kot duhovnik? Verjamem, da imate lepe spomine vi in tudi jaz se spomnim njegovih svetih maš, besed, ki nam jih je takrat povedal. Žal jih nismo vsi domneli. Tudi po 20 letih, lahko rečem, da smo komaj domneli, kaj nam je želel ta čudoviti duhovnik ljudski povedati.
Ja, sada moje otroštvo, pa tudi zorenje mojega poklica, lahko rečemo, da je tesno povezan s gospodom Tovšakom, ki smo gotovo takrat drugače gledali na njega, kot gledam danes sebe. Gotovo tudi sam nisem dosti krat razumel njegove gorečnosti, njegove vneme za Božjo čast. Res je ves živel in gorel za Boga in pa za Marijo. Bil je res velik častilec Božje Matere Marije. In torej nekako mi pred oči prihaja, ko slišim njegovo besedo ali pa ko se ob njegovih pesmih spomnim dan, predvsem res kot tega glasbenika, kot pesnika s kitaro, ki je to svojo vero nekako izpovedoval tudi v pesmi, v glasbi in dosti krat tudi čist takem pogovoru, kar v verzih nagovarjal ljudi in pa jih navduševal za te višje vrednote. Tako da so, mislim, da prav ta gospod župnik Oblak v Lorencu nekako tak šaljiv vzdevek podal, da je klepar, ne? Ker je sproti nekako klepal te pesmi, ne? In viže. Tu vidimo na fotografiji gospoda Jožeta Tovšaka kot zlatomašnika, ki je že, ko se je že srečal tudi z boleznijo, tu se opira na palico. Je to njegova značilna drža. Dragi prijatelji, danes sem v župniji Svete Marije v Puščavi in pred mikrofon bom povabil gospod Tončko, ki je dolga leta pomagala pri gospodu ljudskemu župniku Jožetu Tovšaku, pa nam bo povedala oziroma obvodila te spomine na njegovo življenje v župniji. Ja, pri Maši je bilo, on je bil zelo, mislim, zelo tako, rekla, vidno je še kaj prej še povedal, pa tak, Maša bila lepa, njegova Maša bila lepa, pridiga lepa, Maša pa tudi. Tako da, smo imeli res smo imeli lepe čase takrat. On je bil vsega začetka, ko je prišel, takoj, ker je bil pevec, on je bil navdušen pevec, vse ste ga poznali, ne. In je seveda to takoj v pevskemu zboru se pridružil in je pri vaji vidno sodeloval, pa zdaj bomo to, ono tretje, pa smo še vidno kaj še novega spomnil, aha, to bi še lahko, pa zbor skup spravili, smo imeli fajn zbor takrat, samo zdaj so nam pomagli pevci, zdaj mladi pa je bolj tako, ne. To je pa malo težko jih dobiti, pa tudi te niso glasove. Takrat pa smo imeli nekaj fajn, to je bilo res taka zasedba, pa nismo imeli, tak veselje je imel, pa vedno nam zložbil. Tako da je bilo res, vaja bila res lepa vedno. Mi so radi prihajamo. Potem Tovšak je tudi pesnik, pisatelj, tudi različne pesme napisane. Ja, ima tako lepe zbirke. Ja. In tudi tako, za kako slovesnost je pesem napisal. Je pesem napisal ali pa recitacijo, recimo, da smo imeli Birmo ali pa prav Haido. Za otrok je napisal pesem, pa so potem otroci recitirali, tako verzih razdelil, pa so recitirali, ali pa da smo imeli Birmo, da je za škofa vidno napisal pesem, se stavil, tudi vidno bila nova pesem, ko nikoli ni, da bi stalo, kaj je poiskal. Vedno za tisto priliko je novo pesem napisal, ne. Ali pa recimo, če kdo imel kakvi got, ali pa kako so ga prosili, pa so prišli, pa za osmošolce recimo, za vsi razred napisal, za vse, za vsakega napitice napisal. Otroci so pa njim radi, ne? Ja, ja. Se tudi vas prihrani. Ja, ja. Tako da je to, vidno so, pol za osmi razred, ko so prišli k njemu, ja, da je to napiše, so toliko prej pač prišli, ne, da jim to naredi. Ja, pa jim je to vidno naredil in je to bilo vidno tako.
imel zelo stik, vse pa še hodil v Lovrensko, tu ni bilo šole več. Je tako iz Lovrensa, pa on prišel k nam, hodil gor, je imel gor veliko še dolgo, v šoli je potem imel nekaj časa, zadnja leta. Prije imel v tam učilnici, pa pa imel tudi nekaj let v šoli. Imel dva razreda, mislim, je hodil, ko je hodil, je imel dva razreda in učil. Tako da imel tudi zelo, zelo fajn kontakt, je imel s šolo. Tudi s šolo, fajn sodeloval. Ja. Njemu se pravzaprav prihajali tudi tisti, ki so imeli težave, pa se niso znajdli. Življenjske probleme, ja. Ja, in vsakega nekak našo besedo in je bilo... Vsak je ga znal potolažiti, pa vsak je znal razumeti. Pa mu kaj povede, kako spodbudno reči. Ne. V takem posebnem dar se mi zdi. Pa se je tudi žrboval toliko. Ne. Verjetno, če ga vedno pogrešite. Ja, seveda, se še vedno se ga spomnil. Viš gospod, vsak se pa tak reči, pa se tak reči, pa je tak bilo, pa še vedno se spomnil. Vojte, da se spomnil. Tolkih letih. Ne. Mislim, če toliko let deloval že k meni, to je bil že tak eden med nami. Ni bil več tujec. Jaz se vam zahvaljujem, da ste z našimi gledalci te misli podelili, pa vam v življenju želim obilo Božjega blagoslova, pa vse dobro, pa hvala za vse. Ja, hvala vam tudi. Komu je posvečena ta Marijina cerkev v Puščavi, pa drži, da preko Marije pridemo k Jezusu. Župnik Jože Tovšak je bil tudi velik častilec Marije, kot ste prej omenili. Ja, torej cerkev posvečena torej Device Marije, pravzaprav Svete Trojice in pa Device Marije. In že tudi to nakazuje nekako res, da preko Marije prihajamo k Jezusu. Včasih je bil kak pomislek, češ, da s tem postavljamo Boga na, nekako na drugo mesto, če Marijo preveč častimo, ampak to gotovo za gospoda Tovšaka ni veljalo, ampak res velja za njega, da je prav, kakor je Bog prišel med nas po Mariji, tako mi prihajamo k Bogu zopet po Mariji. To je bilo razvidno v vseh njegovih pridigah, nagovorih, njegovih besedah, pa ne nazadnje tudi v njegovih pesmih. Ne. No, te moče še to, ne, te pesmi so nekatere tudi izdane v posebni knjigi, ki sta jo, mislim, da za rojakinjo iz njegove rojstne župnije skupaj izdala. Mnoge pa so seveda ostale nekje samo na kakih listih zapisane. Tudi pri nas zelo radi prepevajo v pesmi, posebej še mogoče Tihi večer, ki je res postala nekateri celo misle, da je poslovniško pesem, torej, ker je tako nekako se prikupljal ljudem, torej, to je lepa Tovšakova pesem. Nastala je pa, sam pripovedoval, ko je šel voditi na duhovne vaje v Retnje, je na vlaku razmišljal, kaj bi zvečer za spraševanje vesti, kaj bi takrat, kako bi to izvedel, in mu je potem prišla ta pesem, ki je potem že kar med potjo dal na papir in potem večer že tam prepeval s temi dekleti, s katerim je vodil prehodovanje. Verjetno se še spomnite, tudi kot velik, tudi župljan, kot ministrant, da si je vedno znal gospod župnik Tovšak vzeti čas za ljudi, da je z ljudmi živel in veliko krat se tudi zgodilo, ob večjih praznikih, ki je tudi pozabil iti na kosilo. Jaz pa še preden še eno pesem njegovo povedal. Zadnjič moj zvon mi bo zapel, ko bom domov k mami hitel. Jezus, moj brat, takrat bo z menoj, kot bil je včeraj, kot prej nocoj. Kaj nam je želel župnik
Jože Tovšak povedati za to pismo? Torej, prav s to, te kitice nekako, pa sploh te pesmi, ne, izpoveduje svoje vero v posmrtno življenje kot tisto polnost življenja. To je, lahko rečemo, tudi neke temeljno usmeritev njegovega oznanjevanja. Ne. Vedno je nekako bil zazrtvijo na stranstvo in kakva očudita prihodnost nas čaka. Ne. In mislim, da je tudi to ravno sporočil tudi romarjem, ki so prihajali k njemu, ne, da nas Marija, ki nas spremlja v tem zemljskem življenju, da želi enkrat pa videti in pa objeti tudi pri svojem sinu v nebesih. Mislim, da je to vedno znova nekako oznanjal in pa nagovarjal te romarje, pa tudi seveda domače župljane v puščavi. Ne. No, to sliko sem dobil kot novomašni dar od svoje rojstne župnije v Šalčanu. Na sliko je kotnik, mislim, da je shoč. Te žive barve streh so malo nenavadne, pravi, da je hotel s tem poudariti tisto opogonsko svetlovo. Torej, poleg te župnijske cerkve, torej, ki je posvečena Devici Mariji, je še ta manjša cerkev na takem hribčku tu zraven, čisto, ne, ki je posvečena Marijinim staršem, jo, svetemu Joakimu in Ani. To pa je župnišče, na tej strani, na drugi strani je bila prej šola, da je torej, komplet stavba je župnijska. Tu pa je še gostilna Korez, ki je tudi tak sinonim, pijansko lahko rečemo, za puščavo. In to je dejansko ta puščava. Ne. Okrog cerkve pa teče potok, ne? Okrog cerkve pa teče potok Radovna, ki jo s treh strani nekako obdaja. Ne. Thank you.
Kaj bi pa položili na srce Romanje Svete Marije v Puščavi? Jaz bi rekel, da naj še naprej radi prihajajo, tudi če ni gospoda Tovšaka, ki jih je s tako gorečnostjo, pa tako vnemo, s tako prisrčnostjo sprejemo v Puščavi. Saj je tam pa Marija, ki nas vedno je vesela. Nekdo ima enkrat izjavo, tudi to je povedal gospod Tovšak, da v Puščavi tečejo milosti v potoku ali pa v potokih, ne zapravi, da se veliko milosti podeli po Marini preprošnji na tem milostnem kraju. Ne. Gotovo je, da lahko povsod se srečujemo z Bogom in Marijo, ampak so ti milostni kraji, kjer pa nekako še posebej doživljamo tudi to Božjo bližino, pa Božjo ljubezen, ne, in se splača tudi iti na ta kraj. Ne pa mislim, da lahko tudi povabim vas tudi v novo cerkev. Pri nas pa torej cerkev posvečena svetemu Lenartu, poleg njega pa tudi častimo enega močenca, svetega Agapita, in pa zadnje čase še po posebej tudi blaženega škofa Antona Martina Slovška, ki je tu bil kaplan dve leti in imamo tudi njegove relikvije v cerkvi, tako da je tudi telesno nekako navzoč med nami. Večkrat tudi sem zaidejo romarji, ki se želijo na posebno način sreče tudi z našim blaženim Antonom Martinom Slovškom. Ko ste videli, gledalci, ste lepo povabljeni. Gospod Župnik, jaz se vas zahvaljujem za pogovor, misli in pričevanja, ki ste jih podelili z našimi gledalci. Hvaležen se vam za vse te misli, besede, ki ste jih obodili na gospoda Župnika Tovšaka. Naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse dobro in če dobri Bog da, se morda tudi vidimo v večnosti. Ja, Bog da, da bi tako bilo. Dragi prijatelji, mi pa bomo v duhu molitve povezani še naprej kot ena velika družina preko televizijskih ekranov. Ostanite še naprej z nami. Sedaj bomo pogovor nadaljevali z duhovnikom Janom Minaričem v Lovrencu na Pohorju. Prej ste omenili tudi Međugorje. Kako vidite Međugorje, Križevec, Brdo ukazivanja, cerkev svetega Jakoba? Ja, jaz sem bil zdaj več kot 30-krat, že jaz redno romam, a ne vsako leto, večkrat grem, ker vidim, da se tam veliko molja, ne, tam pride vsako leto, ne vem točno koliko, mislim, da nekaj milijonov ljudi, ne, in vidim romarje, ne, pogosto tam začnejo, dobijo čist drugi pogled, ne, na vero, ne, se spomnim recimo enega moža, pravi 20 let nisem bil, ne, pri spovede, ne. Tam je recimo naredil, čeprav že malo prej tudi, ampak tam je rekel, neka sprememba se je v njem zgodila, je rekel, zanimivo, pravi, hodil se vsako nedeljo k maši, ampak tako, iz navade. Ampak po tej izkušnji Međugorja, recimo, začel hoditi na molitveno skupino, ne, začel je moliti z družino, kot prej ni bilo sploh, a ne, se ve, recimo Slovenci v Evropi najmanj molimo, recimo. Ne. In tu je recimo takih primerov še pa še, ne. Tako da jaz, recimo, ste zato omenili, recimo Crnico ali pa Križevec, zelo milostni kraj, recimo tam, vse jaz sem tako doživel, ne, ker sem bil veliko krat tam, ne, in tudi recimo to, kar mi vedno prihaja na dan, recimo, tam pravi na Križecu, ne, da odkar so postavili križ, recimo, da ni bilo toče, ne, v Međugorju, ne, recimo, to je že ena taka stvar, ki te presune, ne. Če pogledamo v Sloveniji, vsake toliko časa na malo sklestih toča, ne. In tam tudi pravijo, da so lahko notri relikvije, ne, svetega križa, ne, tako da. Očitno Gospod je tukaj na delu, ne. Se pravi, ne, evangelij po sadovih bodo spoznali, ne, in jaz to vidim veliko sadov, ne. Čeprav seveda lahko se tudi zlorabi, tako vsaka stvar se to pa sem že, ne. Jaz vedno pravim, tam, kjer ima Jezus svojo cerkev, ima hoditi svojo kapelo, ne. In
vedno napreže, ne, da nas bi spravo štira. Ne. Zato pač jaz vidim vedno, ko pridemo z Medžugorja, jaz skušam ljudi, rekel, nekam se vključite, ne. Ali to zakonska. Ne. Recimo, eno leto smo prišli z Medžugorja domov, jaz sem imel na avtobus eni šest zakonskih parov, pa sem videl pa mladi, ne. Kaj zdaj z njimi naredita, ne, nekam jih treba vključiti. Ne. In sem dobil že na poti nazaj idejo, naredimo zakonsko skupino. In potem sem res, v treh tednih smo imeli zakonsko. Ne, vsi ti pari so se vključili, ne, bi rekel, ja, ker so takrat, ne, si navdušen, dobiš neko navdušen, zdaj pa treba to nekako ohranjati, ne. In sem videl potem, da treba neke skupinice, ne, se pravi, molitva na zakonska, karkolja, ne, nekje pač, da ohranješ to kontinuiteto, ne, ker se vemo, vsi rabimo neko občestvo in da majhno občestvo očitno so prihodnost cerkve, ne, se. To nič novega, ni, ampak vedno treba znova pa znova se spomniti, kaj pa bi bilo dobro narediti, ne, tako da. Res mi je Medžugorje, sem res Bogu hvaležen, da imamo dnesko ravno tako daleč, pa tako blizu, da lahko po poti že en program narediš, ne, da ljudi pripraviš, ne, ker se vemo, če samo greš pa šibaš gor, te sem to videl, recimo po gosti pojav, da mar se go hodi na turizem, ne, turizem se grejo z Medžugorjem, ne. To pomeni smislo, da ni Medžugorje, ni Jezus v središču, pa tako. Malo gremo sem, pa malo gremo v Sarajevo, ampak kako sem tako slišal, pa se pogovarjal z ljudmi, ni to to, ne, ne spreminjajo se ljudje, ne. Zdaj smisel je roman, da se človek spravrne, da se tako, isto kot duhovni vaj, ne. Ne, pa gre pa to čez noč, se vemo, včak pri enem se to zgodi tako pri meni, radikalna sprememba, bi rekel tako, reko čez noč, je pa pota, ne, se, samo na poti, ne. Tako da. Tudi naša oddaja se imenuje Pot poti. Jaz bi še gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, ki smo v slovenskem pa hrvaškem jeziku pripravili kar nekaj oddaj o Medžugorju, tudi z patri v Medžugorju, pa ste lepo vabljeni. Potem vas je tudi pot preko pastoralne zveze pripravila kot kaplana v Župniji Slovengradec. Kakšni se spomini na? Tako, torej, prvo sem v Lenartu, ne, tam sem 3 leta, z Slovengradcu sem leto dni. Tako, ja, bi rekel, če primerjam Lenart, recimo Slovengradec, so velike, bi rekel, razlike, ker je pač Slovengradec se začela ena novost, recimo pastoralna zveza, tako da je bilo čist drugačna izkušnja, recimo neke radikalne spremembe, če se tako izrazim. Tako da pa ene strani je bilo kar, bi rekel, težko to preklop narediti, ne, po drugi strani pa tudi, jaz bi rekel, milost, ne, smislo, da sem dobil eno novo izkušnjo, ne. Pač lahko vedno gledamo, ne, na kako stvar, bi rekel, imamo skozi v grlo, ne, naporno, pa vzameš to kot priložnost, ne, izziv, ne, bi rekli, scouti, ne, BP, ne, bodi pripravljen, vedno pripravljen, tako da, ima sem dobro izkušnjo, ne, je bilo naporno, tudi, bi rekel, na čase tudi težko, ne, ampak po drugi strani pa vidim, da so kar, no, da bilo kar lep, no, se dalo, da so ljudje ene stvari seveda speljene, pa pač ne, ne, se ne gre to čez noč, če vemo, če kako spreminjamo, že vemo, če mašo spremeni za pure, že zna biti problem, ne, pač Slovenci smo verjetno tukaj malo bolj, ne, občutljivi za spremembe, bi raz rekel, na splošno, ne, recimo v Ameriki, ko sem bil tam, je pač to normalno, ne, ker so bili že taki ljudje, ki se, ne vem, povprečno pravijo, 7-krat življenje selijo, ne, zdaj, mi se jih ne, toliko krat selimo, ne, raz moče, duhovniki, ne, recimo včasih selijo. Tako da, ja, Bogu hvala, no, za to izkušnjo, no. Sicer je bila kratka, ne, ampak jedrnata, ne. Točno to. Zdaj ste dobili, ste župnik v župniji svetega Lovrenca pa svete Marijete v Poščavi. Kakšen je otrip teh dveh župnij? Ja, zdaj sem sicer na začetku, ne, težko rečem, kaj dosti, ampak tako lahko rečem, da ljudje, ja, so me toplo sprejeli, ne, tako, kar bi rekel, jaz zelo pozitivno, no, tako, recimo me že vabijo, ne, ne pridem na obisk, pa tam, pa tako, tako da, mislim, da je, ne, neka pripravljenost, pa neka želja, ne, še več, ne, želijo nekaj, ne, ampak to bomo zdaj pač počasi videli, ne, kaj se da, ne. Se vemo, zdaj čez noč ne moreš, ne, kakoli, ne vem, veliko narediti, ampak tako čuti se pa, da neka želja je, ne, da bi rekel, še globje zorali, ne, v Božji vinograd, ne, tak da, ja,
je upanje, ne, še je. Lepo, lepo. Kako pa mladi sprejemajo vero, molitev, sveto mašo? Verjetno ste jim bližni. Ja, zdaj moje... Z vsemi temi, ki ste imeli stik. Ja, zdaj, če gledam, a ne, moje izkušnje je, da če mlademu ponudi eno živo vero, pomeni, da on vidi, da molitev deluje, ne, da tudi sveta maša, vse te, ne, da to ni samo tako za neka kultura, ko hoče nekaj prikazati, pa pač, da nima dobenega stika življenja, da on skuma, ne. Samo, tako pravi Robi Friškovc, ne, pravi, sveta maša 5% krščanskega življenja, ampak če teh 5% zaniči, vse zaniča, ne. Je treba dejavno sodovati, seveda, zdaj, mladega človeka do tega treba pripeljati, ne, ni to kar samo umevno, ne, tako da, je to en izziv, ne, kako se jim približati. Zdaj, jaz sam vidim, da sem skušal, ne, recimo ena taka načine, ki jaz vidim, da je zelo mladim blizu, recimo slavilna molitev, ne, torej preko te moderne, recimo glasbe, ampak krščanske, ne. Uh-huh. Recimo imamo tukaj v bližini, recimo več kakaj koncert bil, ne, recimo Hillsong v Zagrebu. In mladi so navdušeni, ne, recimo vem, sem bil zdaj, 4 leta sem duhovnik, smo recimo že 3-krat bili, takem koncertu, ne, sem videl, ampak koncert, to ni tako, kot imamo koncert, ne, slavijo te osebe, ne. Pri krščanski glasbi je recimo v središču Jezusa, ne, in slavimo njega, ne, tam na odru so tisti ljudje samo, da nam pomagajo, da to začutijo in sem videl, da jim to zelo blizu, ne. Tako da sem tudi na tak način jim se marsikjer navdušil, no, za vero, ne, počasi, ne. To je pač en način, ne, potem imamo pač razne te dogodke, kot je stična, ali pa recimo, jaz sem videl preko duhovni vaj, recimo sem tudi imel eno tako skupino animatorov, ki so bili, ko sem za prve obhajance, in sem tam malo jim povedal svoje pričevanje, smo tudi molili skupaj, sem molil za njih in so dobili eno tako globoko izkušnjo Jezusa, da potem recimo, se spomnim, nedeljo zjutraj pride do mene en mlad, ne, 20-letnik, pa pravi, bi šel spovedi, ne, recimo, ne vem, po nekaj letih prvič je šel, ne, in je tako spoved, taka globoka spoved, vidiš, glej, kako se jih Bog dotika, ne, to sem videl, ne, če si res z njimi in greš naproti, ni pa enostavno, seveda, zdaj to ohranjati, ampak, recimo, tukaj sem videl en taki način, da Bog dela, ne, da je to, tako da so potem, recimo, tudi ti mladi so se vključili, molitvno skupino, recimo, zdaj bo šli v jeseni, gremo v Medžugorje, ne, grejo zraven, mislim, samo gledaš, ne, pa zanimivo, pa so bili leta in leta animatorji, že, ne, ampak nekako očitno je bilo potrebno, pač še ena izkušnja, da so še dobili en korak naprej, ne, bi rekel, da se jih Bog res, jaz se rečem, fizično dotakne, ne, da naš Bog ni samo nekaj, neko pravim, Bog je ljubezen, ne, nekaj teoretično ljubezen, ne, pa dejansko, je to čisto konkretno, tako kot možem ženo, tako se tudi lahko Bog tebe dotakne, ne. To sem doživel jaz iz prve roke, ne, se, kot pravimo, ne. Če jaz sad ne bi doživel tega, bi težko verjel, ne. Jaz pač vidim tudi te, recimo, mlade, ko sem zdaj omenil, da se jih blogo zelo dotika. To so srednje šolci, eni so študenti, ne. In recimo so že rekli, mi želimo imeti duhovne vaje, ne, so me prosili. Danes se to ni tako pogost pojavno, da mladi izrazi to željo, ne. Tako da, ja. Očitno, že en veliki teolog, nek Raner je dejal, pravi, kristijan 21. stoletja, ali bo mistik, ali pa ga ne bo, ne, mistik pomeni eno globoko krščansko izkušnjo, ne, da bo imel res, ne, ja, da je Bog živo, ne, ker dosti krat se mi zdi, ne, če gledamo križ, ne, imajo, ja, Jezus je mrtev, ne, mislim, vse tako se zdi, ne, tudi pri mnogih kristijanih, ampak vemo, da obstava, ne, torej Jezus je živ tako, kot je bil pred 2000 leti, ne, samo še ta, da je zdaj, recimo, ena razlika pač, da je poveličana, ne, da je dejansko z nami, ne, včasih se zdi, da, ko da Bog nekaj daleč, ne, nekaj bradati mož, ne, nekaj tam daleč, pa se ne zanima za nas, ampak moje izkušnje, ne, pa tudi teh mladih, da Bog se zanima za vsako, ne, če ve, koliko las imam na glavi, jaz, mislim, seveda, me pozna, ne, v nulo, ker me ono stvaro, ne, in deluje, in tako da, ja, je možno, ne, mlade nagovoriti, pravim, če se lahko najstnika Bog dotakne, se lahko vsakega, ne, in moje izkušnje je, da je to možno, samo, pač treba pravi pristopiti. Se vidi, če damo Boga na prvo mesto, so vse stvari na pravem mesto. Tako. Tukaj je treba še eno vprašanje, postavljajo so nam zakamenti potrebni, čemu služijo?
Ja, ja, jaz vidim, recimo, to, ko sem razlagal, ena pot je do zakramentov. Mi včasih morda tudi duhovniki želimo nekako že iz prve, s prvo žogico, nekaj tako je maša, ne, to imamo, tako, no, mislim, večina duhovnikov ima izkušnjo, recimo za temi veroučenci, ne, kak jih zdaj spraviti k maši, ne, in to je večni problema, ne. Ampak verjetno je ena stvar, ki se mi zdi je ključna, da je potrebno, da nekaj prije, ne, da jim nekaj ponudimo, tako sem tudi omenil, recimo mladima slavilna skupina molitvena. In potem, ko on se navduši za Jezusa, potem počuti tudi pride do zakramentov, ne. Tako sem prej omenil spoved, recimo, kar se čutje, ne, da rabi, da ne more več naprej, ne, da ga utesnjuje, da je, bi rekel, na nek način kot izgubljeni sina, ne. In potem, ne tako pravi dejansko koncila, ne, drugi vatikanski, da sveta maša vir in vrhunec krščanskega življenja. Ne. Tako da vir in vrhunec, kar pomeni, da potem je na pot, da pripeljamo človeka do maša. Ne. Tako je bilo pri meni tudi, ne. Da sem jaz potem začutil s to, kaj je maša. In, recimo, meni vedno odmeva v glavi, recimo, pater Pije, ne, ki je dejal, pravi, ta svet bi lahko obstavil brez sonca, ne pa brez sveta maša. Da sveta maša res, gosti reče, nekaj največ, kar obstava na tem svetu, se mi imamo večje stvari, ne, prenese. Jezus dejansko daruje, mi smo dejansko na vzoči pri tem največjem dogodku, ki se je dogajal pač na Kalvariji, ko je Jezus se dal za nas. Ne. In nas s tem rešil, kar pomeni, da nas rešuje vsak dan, da nam pomaga, ne, če mu mi dovolimo. Ne. Tako da, ja, ima veliko vlogo, ampak seveda zdaj so to načini, ne, kako se približati, verjetno tudi, ko sem prej omenil veroučence, je tu potrebno starše nekako, ne, tu nagovoriti, ne, to tisti izziv, ne. Verjetno marsikateri župnik ubija zrav, ne, kako zdaj tu starše pritegnete, ne. Ker jaz pravim, dosti krat je naš verok tak pač bolj zmeni na veter, ne, zelo malo dosežemo, ne. Ker pač recimo to najbolj vidimo pobirne, ne, ko pač pobegnejo, ne. Ampak, se pravi, ena pot je, ki se ponuja, ne, in seveda v zakramentih bi Jezus, bi rekel, Jezus na najbolj odličen način navzočil, ne, mogoče da, pač danes smo ljudje bolj, bi rekel, še bolj nekako čustveno delujemo, ne, zelo močne nas nagovarja, recimo glasba, že če gledamo samo glasbo, ne, in rabimo pogosto neke efekte, ne, da nas malo preruka po domači rečeno, ne. Zdaj, seveda, sveta maša pa pogosto tako, če se izrazim, ne, za marsikoga dolgočasna, ne, seveda za mladega človeka, ko je navaja, ne, diskoteke, ono tisto, zdaj pri svem vaših jih ni diskoteka, ne, pa niti ni mišljeno, da je bilo, ne. Teda verjetno tudi treba približati, ne, kdaj pa kdaj tudi imeti tako mladinsko mašo, verjetno, pa po počasi tudi jih nagovoriti, da jim pokažeš, da je bistvo vse te maše, ne. Da ni bistvo tisto zunanje stvari, ki se dogajajo, ki tudi lahko pripomore, ampak danes, ko če pogledamo v zgodovino cerkve, veliko je bilo eucharističnih čudežov. Ne? Bog je danes na izjemne načine pokazal, ne? Da deluje. Ne? In so bili tudi duhovniki, ki je podvomil, ne? Zdaj, recimo ta najbolj nam blizu Ludbreka, ne? Ki je bil eucharistični čudež, ne? Kjer bo tudi slovensko srečenje, ne? Hrvaško-slovensko v Ludbregu. In tam je recimo duhovnik podvomil. Ne? Ne vem, koliko let je zdaj, mislim, da 600 let je od tega, ne? 600 let je. Ja, in je podvomil, ne? In dejansko naenkrat imel pred sabo, ne? Torej, eucharistični čudež, ne? Pod gosti se torej zgodi namesto kruha, naenkrat ima košček mesa, ali pa namesto vina kri, ne? Mislim, da bo tam to tem primera do krija, ne? Ker še tam otri v tisti steklenički, ne? Ja, dejansko, ne? In zanimivo, veliko tam ljudi ozdravlja, ne? Veliko spovede, ne? Pa smo spet, ne, zakramente, ne, dejansko ljudje grejo na take kraje tudi, ne, kjer pač seveda so lahko deležni neke milosti, seveda potem pa je spet, tako smo rekli, ne, pota, ne, da potem to ohranjaš vsakdano, kar vemo zdaj, vsakdano, recimo, primer Stične, ne, tam se mladi navdušijo, ne, samo tiste en dan na leto, ne, zdaj, od tistega ne moreš živeti, ne, moreš potem nekaj v svoji župniji nekak se vključiti, pa, ja, skušati, ne, da bi to bilo res živo, ne, in jaz vidim, se pravim, da ljudje potem, jaz se recimo spomnim celo moža, ne, ki se spreobrnil, ne, torej, bi rekel, je malo zapustil vero, potem pa začel spet hoditi, ne, se navdušil in žena je recimo znorela, ne, in rekla je, mož, kaj je stalo, ne,
Vse prvo, ne, začel k maši, potem začel na molitveno skupino, potem jaz sem začel tudi z moško skupino, sem začel tako malo, kako krščanski mož, recimo oče živi svojo vero in seveda žena je tu bila ne, panična, ne, kaj se dogaja z možem, ne, ker ni bila navajna tega, ne, da on dejansko hodi v cerkev. Ne. In recimo so se potem čudovite stvari zgodile, ne, ampak spet je bila pota, ne, če to je očitno. Smo več ljudje v času, v prostoru in rabimo pač en določen čas, ne, da se preklop zgodi, ne, če se to seveda omogoči. Ne. Tata, jaz mislim, da ni tako danes hušo, ja pa cerkev umira, seveda odhaja ljudi, ampak bi rekel, tisti pa, ki bodo, ne, bojo verjetno bolj, vedno bolj mogli biti zasedeni v Jezusu, ne, ki več ne bo zdržal, neka ta kultura, ta svet je pač zelo močana, ne, in če nisi tukaj zasedran, v Jezusu potem te sliko prej te odnese, ne, vsaka sprememba ali pa nekaj, kar ni po tvoji volji, ne, pol pa, ne, dosti krat recimo jaz vidim tu, ljudje vežemo vero na duhovnika, ne, ne, sicer je resen pregovor po duhovniku vera gor, po duhovniku vera dol, ne, verjetno do neke mere drži, ampak ni pa vse odvisno od njega, ne, ker jaz recimo tudi, ko sem postal kristjan, sem tudi videl mnoge, mislim mnoge, neke, bi rekel, stvari, ki niso bile na smesto, ne, ampak jaz ne verujem v župnika, ne, jaz verujem v Jezusa, ne. Tako da recimo jaz sem pri meni videl, da sem mogel narediti ta preklop, da moja vera stoji na Jezusu, ne, tako pravi Jezus, ne, na trdi kamen, ne. Če moja vera na kamnu zgrajena, ne, torej hiša, vemo tudi, če na kamnu polje to drži, ne, zdaj pa če na pesku, če je šipka, pa seveda vsaka sprememba ali pa ne vem, neki glas pa te zanese, ne, tako da to se mi zdi temeljno, ne. Pa seveda molita, ne, za duhovnike, da bi bili pač zgleda, ne, ne. Tako da seveda ni dobenega opravičila za vsako napako ali pa karkoli je bilo, ampak je pa treba pač gledati, bi rekel, osredotočiti se na bistvo, ne, bistvo Jezusa, ne. Dosti krat pa se ljudje osredotočamo na nepomembne stvari, mislim, oziroma ne bistvo, ne, bi mogoče tako rekel jaz, ne. Bi še gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer si lahko oddajo tem velikem svetišču v Ludvijku gledajo, tudi se poznajo red misionarji krvi Kristu in klonjateljice krvi Kristu, tega reda sicer v Sloveniji ni in tisti, ki bi kaj več vedeli, posebej mladi ste lepo vabljeni. Raje poti tekajo tudi v hrvaškem jeziku. Jaz veliko krat v Sloveniji opazim, da kristjani smo mlačni verjetno zato, ker nimamo tistega osnovnega znanja. Ne. In tudi v nekaterih župnijah v Sloveniji tudi obstaja pastorala za odrasle, ampak to ni mišljeno, da bomo zdaj jih malo zategnili, ampak da jih malo svestim, kaj ti prek starši so lahko pravzaprav prva cerkev, ki nas pravzaprav pripelje k Bogu. Ne. Tako, ja. Jaz recimo vidim, ja, da mogoče vlagamo dosti kaj energijo v otroke, pozabljamo pa na odrasle, ne. In mi rabimo, ne. Žive kristjane, tako ste rekli, ne, živa občinstva, ne, torej skupinice, da bomo lahko, bi rekel, tukaj res posredovali. Ne. Jaz sem to recimo tu videl v Slovenj Gradcu, tudi se rekel, preko sem bil v Lenartu recimo, sem imel molitveno skupino zelo močno, ne. Potem, ko sem imel moško skupino, sem imel zakonsko, potem sem tudi še sam, ko sem že omenil, eno zakonsko začel, ker sem videl, da to potrebno, ne, če hočeš nekaj graditi, ne. Lahko potem tudi te družine potem dejansko začnejo postati žive, tudi znotraj župnije, ne, dosti krat je pač tako, da par ljudi v župniji, ki za vse skrbi, seveda so izčrpani, zgarani in je potem seveda ni to to, ne, tako da to je ena izziva, ne, pač tudi gibanje, recimo, jaz to vidim zelo močno, ne, recimo od prenove, recimo meni, ki je zelo osebno blizu, ne, dejansko sem zrastil iz prenove duhu, potem pa imamo tudi druga, ne, Marino delo, ne, v katehumani, torej, je, se mi zdi ponudbe, ne, samo pač, je treba pač nekak najti, ne, jaz tudi po moje, vsak duhovnik pač mora tudi najti, seveda, ne moramo zdaj biti kopija, jaz ne moram biti kopija župnika, recimo v Slovenj Gradcu, ali Lenartu, ampak pač tisto, kar je meni blizu, pa skušam tisto posredovati, ne, hkrati pa seveda vedeti, da sem pač vsem poslal tudi bolnikom, recimo, ne, ali pa, ne vem, skušati priložnosti, recimo, sem tudi zdaj bil, ko sem na prvi petek šel k bolnikom v Lovrencu, ne, pa v Puščavi sem videl, kako sem lahko en stik spostavil, smo se začeli pogovarjati, recimo, ne vem,
Taka tema, ki se mi zdi, da se premalo govori, so te energetske točke. Ne? Recimo, tukaj ljudje so, tako ste rekli, zelo nepoučeni. Ne? Splošno smo kristijani, zelo malo znanja imamo. Ne? In pravi, sveto pismo, ne pravi, moje ljudstvo propada zaradi neznanja. Ne? In recimo, to so te energetske točke, kjer ljudje mislijo, pač, da to Bog dela. Ne? Ampak jaz, če pa gremo gledati sveto pismo, vidimo, tam nikjer ni omenjena energija. Ne? In potem pa začne to mešati in potem na koncu pride ven, da Bog je energija, ne? Ker je čist skregano za krščansko logiko, ne? Ker vemo, da Jezus je, torej Bog je oseba, ne? Energija pa nekaj neosebnega, že to prvi problem. Ne? Drugi problem, ki je, odkot je ta energija, ne? Zdaj, kak za to deluje, ne? To ne vemo dejansko sploh, kaj to pomeni. Ne? In dejansko izkušnje je, da potem to zelo magično deluje, ne? Ljudje zelo magično. Ne? Pač ljudje smo danes s tem instant sveto, ne? Ko notri vržiš 50 centov, pa dobiš Coca-Cola, ne? In bi radi kar tako, ne? Dejansko pa pozabljamo, moliti bi treba, ne pa tam stoji na tisti točki za, znam, za jetra, za ledvica, 20 minut in potem bo zdrava. Ne? Seveda neki učinek je, ker je dosti krat placebo efekt, ne? Vemo, da pač človek nekaj verjame, ne? Pa pač nekaj deluje, ampak to ni to. Ne? Na koncu ljudje, jaz pravim tako, zlo, ki deluje od zadnje, veliko ti obljubi, malo ti da, na koncu ti pa vsa vzame, ne? Na koncu imaš prebleze probleme. Ne? Po moje je treba vzeti iz žepa, ne? Jaz ponovar imam vedno, notri se cel, aha, zdaj sem ga tukaj ven dal, rožni venc, aha, sem imam. ne, jaz vedno sabo nosim na te to, se mi zdi najbolj močno orožje, kar jih imamo, ne? Če bi šli ljudje na kolena pa malo moliti, ne? Pol bi bilo večji učinek, ne pa tam tisti točki stati, ne? Pa potem, ne vem, pričakovati, kaj bo zdaj se zgodilo, ne? Tako da tudi kristijani, jaz sem pogosto vidi, ker celo nedeljniki nekateri tukaj, kar bi rekel, malo to zame, malo to. Samo ne moremo se iti tega, ne, z Jezusom, ne. Pač Jezus pravi, bodi mrzali vroč, kot je mlačnega, te me izpljuno, ne. Ali pa ne moreš sedeti na dveh stolih, se moraš odločiti, ne. Če se odločimo z Jezusa, je to dovolj, kar nam ponuja, ne, ko ste omenili zakramente, molitev, občestva, molimo drug za drugega in jaz vam izkušnjam, da Bog ozdravlja, da dobijo dejansko lahko v cerkvi to, kar išče zunaj cerkve dejansko. Ne? Ker tudi jaz sem diplomsko, ki sem napisal, je naslov zgodovina molitve za notranje ozdravljenje. In jaz sem prav šel skozi, bi rekel, skozi celo cerkev, torej od začetka pa do danes. Ne? Dejansko Bog danes dela, ne? Ozdravlja. Ne? Sedaj smo prej omenili razna romarska svetišča, preko svetnikov veliko vemo, da so bili čudeži ozdravljenja. In moja izkušnja je, da lahko tudi preko čist navadnih ljudi Bog ozdravlja. Čist konkretno, tudi razne bolezni sem videl na lastne oči, ko so ljudje cimli bolani, pa bil rak, ne, pa so ozdraveli po molitvi. In ni treba bilo na energetsko točko iti, ne, ampak tudi po zakramentih, recimo, ne, preko tudi boniškega mazilja, ne, samo sveta maša, ne, kako ozdravljenje se je zgodilo pre sveti maša, ne. Ker dejansko sveta maša in konec koncu, ker se Jezus daruje dejansko največja moč, ne, Euharistija, obhajilo, ne, dejansko, ko prejmeš Jezusa v sebe, ga prosiš, da te ozdravijo, ne, mislim, ponudba je samo, morda tudi duhovniki včasih ne znamo pripovedati tem ljudem, pa mogoče smo tudi včasih premalo, bi rekel, goreče, ne, kot je Slomšek rekel, ne, drug hoče druga vneti, mora samo goreti, ne, tako da, verjetno, tudi nekaj na tema, ne, pač, tako da, verjetno še spet, tako sem že rekel, ena pot je pred nami, ne, ampak jaz imam zelo upanje veliko, da je, ne, ker sem videl na lastne oči, ne, dosti krat pravimo, ja, bomo videli po smrti sadove. Jaz se mi zdi, ok, nekaj sicer je to res, ampak meni se zdi tudi za sproti pa to, kak je sad treba videti. Ne? Ker če ni do menega sada, potem... Če to pa potem, jaz se spomnim en, ne, tudi duhovnik, oziroma en človek, ki je dejal pravi, če te molitev ne spreminja, spremeni molitev, ne, pač nekaj treba narediti, ne. Sicer ni vedno tako, ampak pogosto jaz vidim, ne. Da se človek kar hitro zasidra, pa postane najveličan, pa potem ljudje niso uslišani in potem pravijo, ja, se Bog ne deluje, pa so jezni na Boga, pa celo potem zapustijo cerkev, so vemo, ne, če ni po njihovem. Ne. Ampak, zdaj pač tudi sprejeti, ko z koncu, ne, recimo smrt, recimo, ne, en je rekel, pravi, vsi bomo umrli, mogoče tudi jaz, ne, zdaj. To pač tudi verjetno ena taka, spet tabu tema, bi se še dalo spet o te temi veliko povedati, ne.
Jaz bi še gledalce povabil, da namolijo za svetost duhovniku, za svoje najbližje in upamo, da bomo v duhu molitve povezani. Jaz vem, da je, tudi čutim, da je Jezus sedaj z nami, ampak vseeno bi jo sprašal, kaj bi vi dejali, če bi se sedaj srečali z Jezusom? A njema, kaj bi jaz vam povedal? Jaz bi verjetno, ne vem, vedno prvo, na pamet mi rekel, da je Jezus tukaj sem. Ti veš, kako in kaj, ne, torej. Pa to pogosto tudi se mi zdi to, ne, mogoče, da se komu že se zdi osladno. Jaz bi rekel, da je Jezus, ljubim te, ne. Tudi mogoče se prejem včasih, se to že zdi nekaterim, še posebej moškim, kaj bom jaz to govoril, ne, ampak. Moje izkušnje je tudi takrat, ko se čist na tle greh, Jezus, ti že veš, zakaj, ne zakaj ti to dopuščaš, ne, Jezus, kaj jaz te imam rad. Gospod, ti si me pač poslal, kjer hočeš, da se ima, ne, jaz verjam, da me on sem poslal. In gre, Jezus, jaz te imam rad, ne. To se mi zdi tudi treba povedati, ne. Tako kot mož po žena si morate, tudi treba, Jezus, gled, jaz te imam rad, ne, ker je, vem, on me itak ima, ne, on mi to skozi govori, ne, ampak tudi jaz mu moram to povedati, ne zaradi tega, ker on bi to rabil, ampak jaz se dejansko to rabim, ne. Odnos, en živi odnos, ne, odnos je pač tudi, kot pravi molitev, ne, pogovor z Bogom, ne, tudi se treba pogovarjati, ne, ne samo, bi rekel, štancati molitve, ne, smislu, samo naučene molitve, ampak tudi spontano, ne, tako ljudje se pogovarjamo, ne. Treba verjetno oboje, ne, no, vse moje izkušnje. Kaj bi položili na srce našim gledalcem oddaje Pot poti ob koncu tega zanimivega pogovora? Tako, po moje se treba boriti z ramo brami, ne, torej iti skupaj, ne, ko bi rekel to občestvo, nekje se vključiti, ne, mnogi, jaz sem se z mnogimi pogovarjal, tudi sam vidim, da nedeljska maša je premala, ne, človek rabi še nekje nekaj dodatno, bi rekel, napojitev, ne, če se napoji z, bi rekel, z močjo, da se lahko borimo proti današnjemu, verjetno to, kar danes imamo, ne, tako iz kulturo in to, ki je tako zelo kontra, verjetno, ne, verjetno tega še ni bilo, ne, ker tudi imamo tako tehniko, da lahko vedno na dosegu, tako da, ja, povabim, če je možno, ne, da se ustanavljate skupine, ne, jaz vem, ko sem na molitveni skupini imel zakonski par, sta svoj župni potem ustanovila zakonsko, ne. Sta župnika tako nagovorila, tako dolgo sem nekaj sem pa tjena, da so potem res naredili. Tako da, moja izkušnja, da tudi lajki imate veliko tudi moč, samo pač včasih je treba tudi kakaj predlog dati, ne, pa tudi če duhovnik ni za, pač treba tako dolgo strati, ne, da vse ko prej pa bo že rekel, ok, pa medite, ne. Ker vem, poznam primere, ne, kjer so duhovniki tudi bili proti kakaj stvari, pa in so potem tako dolgo strali, recimo lajki, da so potem pač popustili, ne. Vse, če dobra stvar, če je Božja, pol bo, in jaz vidim, da so te mala občestva zelo Božja stvar, ne, tako da, to polagam na srce, pa ja, vsakodnevna molitev, bi rekel, mesečno spoveda, ne, tako, vse moje izkušnje, ne, ne, jaz se hecam, neko pravijo, neko grejo ljudje, ne vem, minimalna, vemo, crkvena zapoved je pač vsa enkrat na leto, ne, spovede, ne, to pa včasih pravim, zdaj pa ne razmislimo, če bi se enkrat na leto umival, ne, verjetno že smrdel po leto dni, ne, tak da. Verjetno ena redna pota, ne, vse tudi slišimo, recimo papeža pravi, hodi, ne vem, mislim, da na dva tedna, če sem dobro se spomnil, pa teden dni, recimo, ne. Tudi samo, recimo, skušam dvakrat na meseca, ne, biti pri spovedi, tako da, ja, živeti živo vero in potem hkrati skušati to v praksi dejanjati, ne, pač dejanja, verjetno tista, kar potem tudi ljudje nas vidijo, ne, sicer nismo popolni, ne, delamo napake, ampak po moje, če smo skupaj, smo močnejši, ne, lahko več dosežemo, ne, tako vse jaz vidimo, ne. Dragi prijatelji, postil sem Jezusovega duhovnika Damjana, jaz sem vam v življenju želim veliko obilje Božjega blagoslova, predvsem zdravja, notranjem vam miru in vse dobro in hvala lepa za pogovor potlonje. Tako, hvala lepa tudi vam, tudi blagoslova. Vas prijatelji, pa tisti, ki boste poromali na v stolnico na Slomškov grob, ste povabljeni tudi v Marijino svetišče, morda tudi obiščete župnijo Sveti Lovrenc in spoznate ta prelepi del obronkov Pohorja, tega lepega Marijinega svetišča. Poslovili se bomo pa s tistim lepim, morda nekoliko pozdravljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezusu Marija in lepo pozdravljeni.